kar pravzaprav na koncu dejali našim gledalcem, podaja pot poti? Morda bi ponovil tiste misli, ki je izrekla mati Terezija, ta velika redovnica in misionarka in velika dobrotnica najbolj siromašnih ljudi in otrok, se je, kako nam je vsem znanje, pobirala umirajoče poplošnikih indijske Kalkute in podobno. In takrat, ko je dobila Nobelovo nagrado, jo je neki visoki politik vprašal, kako zmorete vi taka velika dejanja, odkot jemljete to moč? In takrat je ona odgovorila čisto preprosto, to, kar zmorete vi, ne zmorem jaz. Kar moram jaz, ne zmorete vi. Vsi skupaj pa bi zmogli vse. In tudi vidim tisto misel, vsi bi se morali truditi v osebnem življenju narediti čim več dobrega, potem bo tudi svet okoli nas boljši.